Gospod, gorje, to ljudstvo se je hudo pregrešilo. Iz zlata si je naredilo Boga. Zdaj pa izbriši njihov greh. Če ne boš, potem mene izbriši iz knjige, v katero si me napisal. Mojzes, samo tistega, ki se je pregrešil proti meni, bom zbrisal. Zdaj pa pojdi, pelji jih tja, kamor sem ti naročil. Pred teboj pojdem. A tisti dan, ko bom terjal obračun, jih bom kaznoval zaradi njihovega greha. Mojzes, ponovno skleši dve kamniti tabli, prav taki kakor prvi. Na njo napišem besede, kakršne so bile na tablah, ki si jo razbil. Mojzes je sklesal kamniti tabli enaki kakor prvi. Zgodaj zjutraj na to vstane in se povzpne na goro Sinaj, kamor mu je Gospod naročil. Kamniti tabli vzame seboj. Mojzes ostane pri Gospodu 40 dni in 40 noči, ne da bi kaj zaužil ali popil. Na tabli je Gospod napisal besede zaveze, 10 zapovedi. Ko se je Mojzes vračal Sinaja, je držal v rokah tabli zaveze. Med potjo Sinaja ni vedel, da mu obraz žari, ker je bil govoril z Gospodom. Gospod, o Gospod. Vem, Jozue. Moj služabnik Mojzes je mrtev. Zato se vzdigni in kreni z vsem ljudstvom čez Jordan v deželo, ki jo bom dal Izraelcem. Vsak kraj, kamor stopi vaša noga, vam bom dal, ker sem to obljubil Mojzesu. Zahvaljen bodi, Gospod. Oglej duha! Preglejta deželo, posebno pa mesto Jeriho. Ogleduha sta odšla in pot ju je pripeljala v hišo, kjer je stanovala Rahaba. Žena ju odpelje naravno streho in ju skrije pod lan. Kralj, nocoj sta prišla v Jeriho dva moža, Izraelca, da bi vohunila po deželi. Rahaba to lahko potrdi. Rahaba, izroči nam moža, ki sta zavila v tvojo hišo. Pazi, to sta dva vohuna. Moža sta res prišla k meni. Nisem pa vedela, odkje sta. Preden se je stemnilo in so zaprli mestna vrata, sta zapustila mesto. Ne vem, kam sta krenila. Pohitite za njima, morda jo še ujamete. Straža, za njima. Kraljevi možje gredo zasledovati oba Izraelca in hitijo do broda ob Jordanu. Ko odidejo, zaprejo za njimi mestna vrata. Psst, Izraelca. Da. Vem, da je Gospod dal Izraelcem deželo in da vsi prebivalci trepetajo pred vami. Slišali smo, kako je Gospod posušil vode v Rdečem morju, ko ste odhajali iz Egipta. Od takrat ljudje nimajo več poguma, da bi se vam upirali z orožjem v roki, kajti Gospod, vaš Bog, je mogočen. Njegova moč sega nad nebo in zemljo. Zato mi prisezita pri Gospodu, da bosta pomagala meni in družini mojega očeta, kakor sem vama jaz pomagala. Prisezita mi, da nas pustite pri življenju in obvarujete pred nasilno smrtjo. Če ne izdaš naše stvari, ti bova izkazala hvaležnost in dobroto, ko nam Gospod izroči deželo. Po vrvi se spustita čez mestno obzidje. Pojdita v hribe in počakajta tam skrita 3 dni, dokler se zasledovalci ne vrnejo. Potem lahko gresta svojo pot. Potem lahko gresta svojo pot, je dejala Rahaba. Jozue, izpolniti morava, kar sva ji prisegla.
Gospod nam je izročil vso deželo. Vsi prebivalci hudo trepetajo pred nami. Izraelci, pripravite se kakor za sveto službo. Kajti jutri zjutraj bo gospod ob Jordanu storil med vami čudovita dela. Duhovniki, vzemite skrinjo zaveze in hodite pred ljudstvom. Ljudstvo razdere šotore, da bi šli čez Jordan. Ko duhovniki, ki gredo skrinjo zaveze pred ljudstvom, stopijo v reko, reka preneha teči. Voda na poti v mrtvo morje vsa odteče in ljudstvo prekorači pri Jerihi suho jordansko strugo. V Jerihi zaradi Izraelcev zaprejo mestna vrata. Nihče ne more iz mesta in ne noter.